Pred nami je rubrika Tri stvari. Oh, yeah. Igrca poteka tako, da enemu od vaju postavim vprašanje, pri katerem je treba našteti ali pa povedati tri stvari. Za odgovor imata 5 sekund. Čas začne teč takoj, ko zaključim s postavljanjem vprašanja. Okay. Tako da, ko odgovorita, pritisneta gumb in ustavita uro. Sašo, okay. Naštej tri dele telesa, ki so ti všeč pri nasprotnem spolu. Noge, rit, obraz. Foto finish bomo preverili. Zanimiv vrstni res. Spode gori jo premeriš, ne? Ne, sam ne vem, zakaj sem tako rekel. Pero, ja. Tri stvari, ki jih nikoli ne smeš reči svoji ženi oziroma partnerki. Umiri se malo. To je bila ena stvar. Umiri se malo. Ja, ne moreš reči vse. Oni nikoli ne reče vse. Okay. Tri stvari, ki nočeš, da jih ljudje rečejo tebi. Ni, vse mi lahko rečete ljudje. Ni, evo, mi je že. Lahko, ni problema. To ni 5 sekund. Ja, to ni 5 sekund. Dva, tri, dej počasnej štejno. Ni, vse mi lahko rečete ljudje. Ni panike. Vse, dejte se, lej. Ok. Pri meni se ne rabite zadržavati. Povej tri fraze, ki ponazarjajo seks. Pa kak te fraza, ki ponazarja seks? Ja. Kak je to fraza? Gigi, miđi, ne vem. Čuču, muču. Sedala dol. A ne, ne, sedala dol, rečeš, ka greš dol s konja. Kaj sta potem? Sedala daš dol, le. Pokaži tri poze, ki jih narediš, ka te fotkajo. Evo, točka, točka. To ne, sem točke dobivaš. Ja, ja. A kaj, tekmujemo? Ja, ja, sešteli bomo na koncu. A to nisi rekel. Nisi rekel, da tekmujemo. A če bi vedel. On je fulno resno to vzel. Če bi vedel. Okay. Tri stvari, ki jih gledaš, ko otroci zaspijo. Fuzbal. Če ne gledam, ne, če se hoče biti preveč realno. Ne, Duolingo. To ne gledam, to je delam. Tri stvari, ki jih hočeš dobiti pod novoletno jelko. Darilo, čokolado, pa drugo darilo. Štima. Dve različni darili sta. Okay. Ne vem, kaj noter, kaj sta zabiti. Ampak... Pero. Dobro. Ja. Tri stvari, ki jih nočeš dobiti pod novoletno jelko. Čistila, sesalec, glavobol. Glavobol pod novoletno. To je alkohol, veš. Tega pa res. Alkohol. Alkohol. Povej tri bivše žirante oddaje Slovenija ima talent. Lucijan Lučina, Brane Kastelec, pa Rogolob. O, bravo. BAM! To je moj kvůl! Povej tri izgovore, da se izogneš kazni za prehitro vožnjo. Nisem pil, nisem se tako hiter pelil. Zar se mi mudi. To so tak... Nisem pil. Dej še eno, brez nisem pil. Dej še eno, brez nisem pil, ker to ne moče okay. Povabiti. Ja. Zakaj ne? Nisem pil, ko je? Povej tri stvari, ki se ti zdijo sramotne. Kakanje, lulanje pa bruhanje. Okay. Čeprav vsi kakamo ljudje, to ni zares sramotno, ampak imamo pa ta, a veš... Tebi se zdi sramotno. Ne, ampak weird je, a ni, ne, ni mi sramotno, ne, ni, ni. Sam tako se počutiš kot, ne vem, I guess. Ja. Ampak ni, ampak je čuden, vsi kakamo. Ti kakaš, ne? Ne, jaz... Wow. On ga sirje! Tri stvari, ki so osrečile tvojo ženo. Roža, srce, dišeča noga. Dišeča noga. Mm-hmm. Ja. To pač ne smrdi, ne? Tri znane osebe, s katerimi bi šel na morje. Peter Boles, Aleš Blas. Pozdrav sem tvoj priimek. Ja. Trije izgovori, da se ti ne da snemati. Ne da se mi snemati, ful mi je brez veze, mudi se mi domov. Ti pa si šli, direkt, ti pa so šli, ja? To si pa šli, kr. To si pa šli, O, pri ostalih je bilo bolj tako, ampak pri temu... Pa še dva imel. Ja. Še dva imel na lagerju. To je bila. Igrca, tri stvari. Ni mi bilo všeč. Rekli si, da bo fajn. E, ko ne moš v petih sekundah ja, razmisliti, in pol kar neki... To je point. Morata hitro. No. Think quick, ne? I don't do it quick. Ma imam še eno igrico za vaju, tako da... Daj, bolj počasna. Aj tudi na čas. Ja, bolj počasna. Ni na daj počasno. Daj nekaj počasno. Daj smo že le v letih, no. Gremo v naslednjo. Daj.